dan dobila svojo univerzo, je na sekundo točno kralj odprl vrata, ne, in je šahist, torej profesor Milan Vidmar rekel, da je to presenetljivo, pa je rekel, točnost je milost kraljev. Predlagam, da smo točni, da smo milostni sami sabo, čas je zlato in predlagam, da začnemo. Organizacijski odbor, predstavniki Kmetijsko-gozdarske zbornice, ministrstva, državnega sveta in zveze društev so me pač pooblastili, da bi moderiral ta posvet. Moje ime je Gorazd Marinček in bi za začetek se zahvalil Državnemu svetu za gostoljubje, da nam je odstopil ta prostor, oziroma dal na razpolago tudi svoje tehnične službe. Zahvalil bi se ministrstvu za kmetijstvo in ministru, ki je naš predlog novo ustanovljene zveze takoj zagrabil in nas pognal v to akcijo, tako da če bo kaj narobe on kriv, ker nas je pa sigurno, da smo to morali narediti. Zahvalil bi se Kmetijsko-gozdarski zbornici za vso logistično podporo in seveda v veselje mi je prijavljenih je 130 udeležencev, vendarle so vremenske razmere take, da so se tudi najavili nekateri, da pridejo kasneje. In med temi je po evidenci četrtina kmetovalcev, torej okrog 30 deklariranih, od ostalih, ki jih pa tudi poznam, so pa rečemo pol kmetje, imajo tudi kmetijo, čeprav so deklarirani kot zaposleni. Skratka, ne bomo samo prepričani, prepričovali prepričane, ampak si bomo znali tudi kaj strokovnega izmenati. Povedal bi tudi, da nameravamo izdati z podporo Državnega sveta elektronsko publikacijo v današnjem posvetu, da bodo posnetki z tega posveta čez kakšen teden dosegljivi na televiziji Skleda na YouTubeu. Poskrbeli bomo, da bodo posamezna izvajanja tudi posebej organizirana, zato da jih bomo lahko širili po interesnih skupinah. Tehnično začnemo z pozdravnimi nagovori. Imamo uvodna predavanja in razprave. Za razpravo je prijavljenih sicer 40, bi prosil, da bi vendarle premislili, če je treba vse povedati, ali lahko tudi kaj ostane za kasneje, ker se bomo morali časa držati. In bi prosil, da se mi v bistvu sva ekipa tukaj. Predavatelji, ki imajo predstavitve z PowerPointom, bodo izvajali tukaj le, ostali govorci pa za govorniškim pultom. Gremo takoj na točko dnevnega reda, torej pozdravne nagovore in bi prosil gospoda Cvetka Zupančiča, državnega svetnika in predstavnika, predsednika Komisije Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Prosim.